Kaj ta smrtna tišina tle? To so muzika. A, dobro, sorry, stari. Lep pozdrav nazaj v Alterici. Danes v studiu sta z mano Simon iz skupine... Iz katere skupine? Migrena. Migrena, živjo Simon. In iz skupine svinske tačke Marino, je tako? Ja, pozdravljeni. Torej, danes v Cerkljanskem mladinskem alternativnem klubu prvič letos Primorska punk. Projekt, ki si prizadeva za razvoj punka po Primorskem. Letos ga sestavlja 5 bendov in sicer svinske tačke Sintetika, Bad Club Cookies, Positive Direction in Migrena. Torej, dva benda z mano v studio, Simon, Migrena, kakšen je pomen, zakaj ste si dali ravno ime Migrena? Ma ja, več ali manj zato, ker se lepo sliši. Prvo smo bili gnile banane, sam kukar, ne, zastopite je malo tako. In pol smo študirali, kakšen je bilo fajn, da bi padlo v oko, ne. Ja? In pol smo prišli do zaključka, da migrena je kar primerno. Ma imate vasi člani tudi kakšne probleme z migrenami, ali je to čisto odlajbe? Jaz osebno ne, druga dva pa ne verga, no, svoje ne, bude slučaj. Marino, svinske tačke. Ja, to je en tašen primer, ki je dejansko ime nastalo pred samim bendom. In je prav v teh samih začetkih, teh željah, da bi naredili bend, smo se prav mogli prvo določiti, kdo bo kaj igral in tako prav ono, ko mulci, no, res iz ničle. Je pa tako, smo menili, da je to eno tako ime, ki bi znalo trajati in se ga lahko zapomni, no. Torej, svinske tačke ste že kar nekaj let na sceni, čeprav vem, igrate iz 90-ih let. Kako se je to pričelo? Ja, tako. Človek pač čuti neko potrebo, za kaj povedati in tisti, ko mu pač muzika se dopade in tako, si izbere pač tako smer, ne. Nekako ta punk nam je bil od vsega začetka neka prioriteta, se je potem kasneje smo spoznali, da to niti ni tako enostavno izgrati, ko bi kdo si na začetku mislil, ne. Ampak zdaj je tako, no. Punk nas nekje spremlja, ampak igramo svojo muziko, ko pade na vajah ven, tisto odigramo in fertik, brez filozofije, brez nič. In Migrena, vi ste pa še dokaj mlad bend, čeprav vem, igrate šele eno leto. Ma ja, nastali smo na 4 leta nazaj, samo v današnji zasedbi smo komaj leto, še malo manj. Prvo smo imeli naš prvi basist iz Busto band, ko mu mama ni pustila igrat z nami. Če smo prestali s tem basistom, Matjaž Ljeličem, in moram reči, da je dvoč bolj. Aha, njega mama ne krega. Ne, ni toksitna. Torej, punk, oba benda priigravata punk, kako bi se je opredelili? Ma ja, mi se niti ne bi opredelili na neko določeno zvrst glasbe, kar nam zapaše, po feelingu. To, kar bomo čutili, bomo igrali na vajah in bomo naredili komad in kamor nas popelje srce. In večinoma igrate avtorsko glasbo? Ja, nekaj redi in druge pa vse avtorsko. In vsi člani pišete besedila, glasbo, skupaj? Besedila pišemo vsi, ja. Ne vem, en napiše besedilo in pa kakšne popravke naredimo vsi skupaj, tako da je rata vredi. Kako poteka organizacija pri svinskih tačkah? Ja, pri nas je tako, ne. Mi po letih smo sicer malo starejši, ampak po glasbenem stažu pa ne. Smo zelo mladi, tako potem
kolik toliko aktivnem igranju. In za besedila in za vse ostalo nimamo nobenih težav, ker danes je tako življenje, ti enostavno zjutraj se zbudiš, se ozreš okoli sebe in imaš besedil za celo leto, ni problema. Torej, kopirate besedila iz vsakdanjega življenja? Največkrat ja in želja, da bi pač, ne vem, tudi te mlajše malo zanimirali ali jih opozorili na razne te nepravilnosti, ki jih imamo v izobilju v tej naši deželi lepi. Torej, malo kritičnosti tudi v besedilih? No, tako, ja. Tako? Zdaj predlagam še en glasbeni predah iz kompilacije Primorska punk in potem se vrnemo nazaj. In svinske tačke, ki jih bomo danes lahko slišali v Cmaku in sicer v skupnem projektu poimenovanem Primorska punk. Danes od 21. naprej bo torej gromelo punkersko v Cmaku. In če se vrnemo še nazaj k bendoma Svinske tačke, kot že rečeno, že nekaj let na sceni, koliko koncertov oziroma kako so vaša koncertna udejstovanja? Ja, takšno v tej zadnji zasedbi, ki to je vendarle nekako bi rekli živ bend in tako, je bolj bend in dogajanje okoli njega bolj pomembno kot sami člani. Smo imeli zdaj zadnje dve leti, predvsem po obali, no, več ali manj. S tem, da moram pa povedati, da v Ankaranu dve leti zaporedoma organiziramo ankaransko bandimo, je tudi precej prijeten dogodek in tako in mogoče še nekako najbolj odmeven v teh špilih, ki smo igrali. Če ne pa te klasični placi, po Kopru, Snack Bar, Figa, Rock Bar in po Ankaranu in tako. Okolica. Se pravi, obalna, ja, obalnice. Migrena? Pa ja, mi smo imeli ene par koncertu s te prvim basistom, sam tisti je bil malo bolj za šalo, kot za res, tako da se nekaj dohaja. In zdaj s tem basistom je pa, kako smo dobili, smo bili tudi kar dosti ponudb za jevra tokoli in smo kar zadovoljni. Moram reči, da je najbolj žalostna stvar je, da je na prvem koncertu, ki smo igrali na Valeti, je bilo največ ljudi. Aha, in potem malo stavljati? Ja, je bilo malo me. Malo me. In kje smo igrali, prihajate iz Vipave, iz Vipave, če sem pravzumirala? Ja, Vipava in okolica Vajduša. In predvsem ste imeli tam špile? Ja, ja, ja. Zdaj malo po krasi, drugač pa več ali manj, po Vipavskem. Kakšni so vaši načrti? Kakšna plata, kakšen prvenec, mogoče? Ma ja, zdaj, plato smo snemali sam. Aha, ste že posneli svoj prvi? Ja, so je ratelo tako, da je bez demo kot plata, tako da ne vem, go with the flow, jaz pravim. Super. Vi že imate kakšen... Ja, par posnetkov imamo, smo kar pri nas v zaklonišču to uštemali, je kar je pač, zaenkrat smo zadovoljni. Menimo se, da bi šli še naprej v tej smeri, v akcijo je pa tako, ko pravi tle sogovornik, ni nekih konkretnih ciljev prav v smislu, da bi bend prosperiral, ne vem kako. Se nam zdi kar v redu, da to, kar počnemo, je kar v redu sprejeto v naši okolici, od mladine, tam okoli nas tudi, ki in tako, no, mislim, take stvari. Prvo doma, poštimati, potem pa naprej. Torej, če prav razumemo, oba benda predvsem igrata za sebe in ne za nekakšno veliko količino koncertov, ampak res za svojo dušo. Pa ja, kot nas je tako, prvo je veselje in potem, če ljudje radi poslušajo, še tako boljše. In mogoče še za konec, zadnje vprašanje, kako se počutite kot dva benda, ki igrata na letošnjem prvem projektu Primorska funk? Punk, kaj vama to pomeni? Ja, če smem jaz, kot starejši najprej meni pomeni ogromno osebno, upam, da tudi mojim sočlanom v bendu vsaj ne toliko, ker je vendar čudovita lokacija, so čudoviti kraji in je v končni fazi to naš prvi konkreten izlet z obale v notranjost. Jaz sem zelo vesel, da igramo to, da smo dobili to priložnost in res upam, da se bo ta festival prijel ljudi in da bo čim večkrat ponovljen.
No, tudi mi smo takšnega upanja, da se bo ta projekt še odvijal naprej. Hvala vam lepa, da ste prišla v studio. Mogoče še povabilo za vse, da naj danes pridejo v Cmak na vaš koncert. Predtaj so vas te smejali. Se strinjam s sogovornikom. Torej, poslušali bomo zdaj še en komad z kompilacije Primorska punk, in sicer komad zasedbe Svinjske tačke.